potovanje je bila Španija. To je bilo naše zadnje generacijsko potovanje in smo se kot generacija še zelo povezali. Všeč mi je njihova kultura in narava, ki smo si jo veliko gledali. Najljubši spomini so mi pa bili pohajkovanje po španskih ulicah, probavanje španske tradicionalne hrane in pa kopanje. Prepričana sem, da se bom še kdaj vrnila.